Dobrodošli v Zofinem tretjem blogu. Danes bi vam rada povedala nekaj o pogojih, ki jih morate izpolnjevati, če želite imeti doma legvana. Za vse tiste, ki si že ogledujete legvančke v trgovini ali pa, ki ste jih videli na internetu, pa bi imeli to živalico doma, naj povem, da tista luštkana živalca, ki jo vidite v trgovini, je vsega skupaj 10 cm, pa potem še mička na repa, v 2 do 3 letih zraste takole. Tole je 1,5 do 2 metra dolga pošast. In sicer, ko pridete v trgovino in rečete, da jaz bi pa legvančka, vam običajno prodajo živo zelenega martinčka z vso primerno opremo, terarijem, vejcami, vodo, vsem pač kar rabite. Pozabil vam pa povedati, ali pa vi v svojem navdušenju pozabite poslušati, da ta mala živalca res zraste v veliko pošast. Kar pomeni, da tamle pri starosti 3-4 let boste rabili za njo velik prostor, in sicer s površino 6 kvadratnih metrov, pa višino recimo tam med 2 pa 2,5 metra. Naša Zofi ima v ta namen kar svojo sobico. In sicer, če bi jaz nameravala imeti legvana, torej, če ne bi bila to splet okoliščin, da sem jaz prišla do Zofi, bi vsekakor vztrajala na terariju, z vsaj tako površino in višino, kot sem povedala, ampak trenutno smo na sobici. To je po eni strani dober, ker pač ni bilo treba vložiti veliko denarja, ampak po drugi strani pa to pomeni nekaj težav. In sicer začne se že pri vlagi. Najnižja zahtevana vlažnost v sobi, kjer legvan biva, oziroma v prostoru, kjer legvan biva, je 60%. Zaželjena je med 70 in 80. Za tiste, ki to ne veste, to pomeni, da recimo v moji sobi stene trpijo, barva odstopa, začele so plesneti, kar pomeni, da imam tako po vogalih pa po stenih lepo črne obloge. To sem zdaj sicer rešila, ampak mi je pa povzročil kar nekaj težav. Druga zadeva, ki jo morate pri legvanu zagotavljati, je temperatura, ker to so tropske živali. In sicer vedno mora biti med 25 in 35 stopinjami Celzija. Zdaj Zofi se najbolj počutam nekje med 31 pa 33 stopinjami, tam pri 25 začne živeti. Edin moram opozoriti, po noč mora biti malo nižja temperatura, torej tam 23, 24, zato da lahko spijo. To je tako, kot mi, kar rabimo pač po noč hladnej, da lažje spimo, a ne? No, to pomeni, da je treba celo leto njen prostor, sobico, terarij dodatno ogrevati. Kar v mojem primeru znaša za Zofi polet približno 50 evrov in po zimi okoli 100 evrov. Jaz sicer upam, da se bodo zdaj stroški malo znižali, ker smo zamenjali okna, ki tesnijo. Jaz sem se spomnila še ene prigode na to temo. In sicer je v času menjave oken prišel en gospod izmeriti okna. Jaz sem mu sicer razložila, da imam doma plazilca in da če ga omaknem, in mi je rekel, ne, vi to kar se bomo že. In je prišel v Zofino sobico, malo je zakuhal, ker je seveda vročina noter, bilo je tam okoli 28 stopinj, sem ga malo prišparala. In ko je začel meriti okna, je ugotovil, da kar naenkrat njemu nad glavo visi ne nekaj takega, ampak taka žival. In je gospod počepnul. Ugotovil, da je v bistvu tole okno popolnoma enako kot okno v sobi, ki jo je meril prej, in je pobegnil ven. Tako da ja, znajo biti kar grozni, znajo izgledati tele pošasti. No in če se vrnem nazaj na pogoje, je to okno sicer meni prišparalo mogoče kakšen evro pri ogrevanju, ampak kar pa pomeni, kar se pa tiče svetlobe, pa to pomeni, da tudi poleti ne moram več koristiti te svetlobe, ker je UV zaščita v oknih. Jaz se sicer na to ne spoznam, ampak so rekli, da vsa nova okna imajo UV zaščito, kar pomeni, da tudi julij in avgust, ko je sonce močno in ko močno seva, moram jaz dodatno osvetljevati. In sicer ni dovolj, da je samo luč in da je dovolj svetlo, ampak mora biti svetloba ta prava. Če svetloba ni ta prava, torej ni UVB svetloba, ne morajo presnavljati in prebavljati, se razvijati tako, kot bi se morali, in iz tega sledijo zdravstvene težave, ki pa za sabo potegnejo velike veterinarske stroške, in tega nočemo. Poleg tega seveda rabi veliko vej, vsaj eno od teh mora biti širše od njegovega telesa, da lahko počiva.
In pa ker so legvani čiste živali, je fino, da imajo nekje možnost iztrebljanja. Najraje to delajo v bazenčku in če jim to zagotovite, sigurno ne bodo iztrebljali vse povsod. In bodo bazenček izkoristili tudi za namakanje, za kopanje in pa seveda tudi za iztrebljanje. To je zaenkrat to. Če imate kakšen komentar, ga prosim, napišite spodaj. In pa, čau!